Danes se lotevamo nečesa, kar je veliko več kot samo telefon. Gre za pravi kulturni fenomen. Pa poglejmo kar osrednjo misel, ki vse skupaj postavi v pravi kontekst. iPhone ni več samo neko orodje, ne? Postal je, bi lahko rekli, naš digitalni podaljšek. No, zanimivo je, da se zgodba iPhona sploh ne začne z najboljšimi specifikacijami na trgu. Ne, vse se začne z radovednostjo in eno res drzno idejo. Kaj, če bi telefon lahko bil nekaj veliko več? In to je ključno. V bistvu sploh ni šlo za strojno opremo samo, šlo je za občutek. Apple je hotel ustvariti izkušnjo, tehnologijo, ki se tako neopazno zlije z našim življenjem, da je skoraj ne opazimo. V redu, pa začnimo pri prvi plasti te ideje, pri samom fizičnem predmetu. Tu Applova oblikovalska filozofija postane nekaj, kar dejansko lahko primemo v roko. Tale dizajn šepeta, ne kriči. Njegov cilj ni, da bi bil v središču pozornosti, ampak da bi postal naraven, skoraj da neviden del nas. In tukaj pridemo do enega res zanimivega koncepta – samozavesti v dizajnu. Oblika je tako prepričljiva sama po sebi, da ji preprosto ni treba biti glasna, da bi jo opazili. In ja, to je tisti končni cilj. Dizajn, ki je na videz neverjetno preprost, ampak pod to površino skriva izjemno kompleksnost, tako v izdelavi kot v materialih. Gre za predmet, ki si zasluži spoštovanje. V redu, zdaj pa se premaknimo od zunanjosti k notranjosti. Poglejmo si programsko izkušnjo, ki pravzaprav oživi ta fizični predmet. Poglejmo kamero, ki je res popoln primer te filozofije. Narediti portret, ki je videti profesionalno, to je postalo tako smešno preprosto. Ampak veste, za tistim enim samim preprostim dotikom se skriva celo vesolje kompleksne tehnologije. Govorimo o komputacijski fotografiji, naprednih senzorjih, nočnem načinu, prav res video. Vse to demokratizira ustvarjalnost in spreminja bežne trenutke v pravo umetnost. In ta ista filozofija, ta ideja preprostosti se seveda nadaljuje v operacijskem sistemu, v iOS-u. To ni samo programska oprema, ampak so ga zasnovali kot nekakšno digitalno zen okolje. Vse je urejeno, čisto, stabilno. Dobro, pa poglejmo širšo sliko, naslednjo plast. Ker iPhone, seveda, ne obstaja v nekem vakumu, je srce celotnega med seboj povezanega sveta. In katera bi bila najboljša prispodoba za ta Apple ekosistem? Morda tale, dobro uigran orkester, ker je vsaka naprava svoj inštrument, ki igra svojo vlogo v popolni harmoniji z drugimi. In kateri so ti inštrumenti oziroma zvezdniški igralci v tem orkestru? To so stvari kot AirDrop, kjer datoteke kar letijo med napravami, AirPods, ki se povežejo v trenutku, Apple Watch, ki brezhibno odklene telefon, ali pa handoff, s katerim nadaljujete delo točno tam, kjer ste ga pustili na drugi napravi. Vse deluje kot eno. In prav ta brezhibna, povezana izkušnja je iPhone povzdignila iz zgolj izdelka v nekaj več, v njegovo zadnjo, najglobšo plast, v močan kulturni simbol. Pomislite malo, v naši kulturi je iPhone postal okrajšava za toliko stvari. Simbolizira preprostost, sodobnost, ustvarjalnost. Za nekatere je statusni simbol, za druge pa simbol pripadnosti neki ideji. Od inovacij v filmih do okna v svet na družbenih omrežjih, posodje. Pravzaprav gre za predmet, ki ga bodo verjetno preučevali še desetletja. Končal bo v muzeju kot eden ključnih artefaktov, ki zaznamujejo našo digitalno dobo. Torej, če potegnemo črto, pot našega razumevanja iPhona je šla nekako takole. Najprej ga vidimo kot napravo, kot zmogljiv kos tehnologije, potem ga prepoznamo kot simbol, predmet z neko kulturno težo in na koncu pridemo do same ideje, do lepote preprostosti in harmonije. In ta zgodba se še vedno piše. To je zgodba o človeški radovednosti, o oblikovanju in inovacijah, ki se nenehno razvija, kar nas seveda pusti z vprašanjem, kam naprej, kaj prinaša naslednje poglavje.